spoštovane, spoštovani. Moje poslanstvo je čuditi se svetu, ga raziskovati, krepiti razumevanje in predvsem odpreti svoje srce. To niso moje besede, pač pa so to besede našega gosta, Zorana Železnikarja, po izobrazbi magistra elektrotehnike, hkrati tudi publicista, prevajalca, pisatelja, raziskovalca življenja in samega sebe. Njegovo raziskovanje se je začelo v 90-ih letih minulega stoletja, ko se je preizkusil kot prevajalec knjig ter pisec številnih člankov v revijah zmenjega področja znanosti. Iskal je odgovore na številna vprašanja, ne le o perečih problemih človeštva, temveč tudi o naravi zavesti, uma, obstoja, smisla življenja in še marsičem. Vse odtlej svoje spoznanje deli z ljudmi v želji, da o njih pridobijo oziroma pridobimo lastno, neodvisno mnenje. Leta 1999 je izdal svoje prvo avtorsko knjižno delo Planet strahu. V desetletju, ki je sledilo, se je skokovito povečalo njegovo razumevanje sveta in sebe. V tem času sta nastali knjigi Človek je več in Pot do živahne moškosti. Junija 2014 je izšla knjiga, ki v spolnosti postavlja nove mejnike, spregledano poslanstvo spolnosti. Prav njej je posvečeno naše današnje druženje. Magister Zoran Železnikar, izvolite. Hvala lepa. Knjiga Spregledano poslanstvo spolnosti prinaša novo razumevanje spolnosti in njene naravne vloge. Pravzaprav se izkaže, da o spolnosti presenetljivo malo vemo. Takoj, ko se poglobimo malo v vzhodnjaške modrosti, v modrosti starih ljudstev, ugotovimo, da so vedeli o spolnosti povedati bistveno več. Razumeli so spolnost širše, kot to razumemo danes. Zavedali so se, da tukaj ne gre samo za efekt užitka, ampak se lahko s spolno energijo naredi bistveno več za naše zdravje, za naš duhovni razvoj, za naše splošno blagostanje. In s tem v zvezi je treba povedati, da današnje pojmovanje spolnosti pravzaprav omejuje spolnost samo na fiziološko ali pa fizično plat. Tisto, kar bistveno manjka, je pa duhovna plat. Mi lahko združujemo telesa, ampak še veliko pomembneje je, da združujemo duše. Še lahko pride do stika duš, takrat človek doseže neprimerno večje učinke, lahko pride do uporabe te energije za zdravljenje, za revitalizacijo vseh notranjih organov, za odpiranje duhovnih darov, za vse splošni napredek. In to so skrivnosti, ki jih danes nihče ne razlaga. Zdaj je pravzaprav čas, da se zavemo, da je spolnost čudovita priložnost za plemenitenje človeka. Seveda moramo pa pri tem razumeti, da klasični pogled, se pravi prizadevanje za orgazmom, ni tisto, kar bi pri spolnosti morali se iti. Nujno je razumeti, da je tukaj prisotna resnična ljubezen med partnerima. Resnična ljubezen, ki omogoči, da se zlijemo z dušo tistega, ki ga ljubimo. In takrat pride do učinka, da se moški in ženski pol združita v eno. Nastane celovita duša, ki se približuje svojemu božanskemu izvoru. Dotaknemo se pravzaprav tistega, kar smo. Postanemo enost sama. In ob tem pride do nekakšne kozmične ekstaze, ko doživimo ne samo sami sebe, svojo resnično bit, ampak se zavemo, da smo del vesolja in tega širnega prostranstva, ki ga občudujemo, kot se ozremo v nebo. Tako da spolnost je orodje, ki ga silno, silno nevešče uporabljamo in razlivamo svojo vitalno energijo, čeprav bi jo lahko uporabili neprimerno bolj učinkovito in v našo dobrobit. Do knjige
spregledano poslanstvo spolnosti ni prišlo po naključju. Povabili so me k pisanju knjige Pot do živahne moškosti. To naj bi bila knjiga, ki bi odstrla, zakaj prihaja v svetu do degradacije moškosti, do menjave ulog spolov, do izgubljanja vitalnosti in tako naprej. In takrat sem ugotovil, ko sem raziskoval to področje, da zahodni avtori zelo preko puščajo ob strani en velik, silno močan učinek, ki je kriv, da se naša vitalnost zmanjšuje. To pa je izguba energije pri spolnih odnosih. Namreč mi pustimo, da ta energija ob orgazmu odteče iz naših teles. Če se jo naučimo obvladovati in ohranjati v telesih, takrat lahko zaokrožimo z njo in ta tok energije, ki se poganja skozi od telesi ljubečega para, povzroča fantastične učinke. To ni primerljivo z nikakršnim drugim zdravljenjem, to so dejansko fantastični učinki, poleg drugih, ki sem jih že omenil. Tako da ravnati z energijo optimalno pomeni uporabljati spolne odnose za naše plemenitenje, za našo telesno in duhovno blagostanje. Spolni odnos ni, vsaj kakor jaz želim pač najbolj celovito definirati to, ni dejanje prizadevanja za telesne užitke, ampak je dejanje, ko mi svojo vitalno energijo zberemo, kaj pa naredimo s to energijo, je pa stvar višine zavesti posameznika. Pravijo, da je tretjina do polovica vse življenjske energije, ki jo človek pridela, namenjena ustvarjanju semenskega materiala in substanc, da lahko moški poskrbi za reprodukcijo. To pomeni, da morajo zato, da se ta substanca gradi svoje, prispevati vse žleze v telesu. Ali so pri taki spolni odnosi, kot jih imamo danes, od nekdaj v človeškem rodu običajna praksa? Ni res. Žal nas nihče o tem nikoli ni poučil. Spolni odnos, kakršen je bil človeku dan, je bil mišljen kot dejanje, ki zadeva tako fiziološko, telesno plat, kot dušno plat. Da lahko mi kot duhovna bitja ta svoj vitalni potencial izkoristimo za to, da usmerimo svoj spolni ogen v krepitev naših duhovnih potencialov. Energije, ki omogočajo, da smo mi živi, so inteligentne in zavedajoče se. In če pride do močnih energijskih nabojev, se lahko te energije izločijo iz nas in zaživijo po svoje kot neki oblački, kot neki inteligentni oblački, ki se hranijo s našo vitalno energijo. Mi ne moramo postati plemeniti, tukaj imamo močan ego. Ker nam neprestano s svojimi sobami, svojo preračunljivostjo, s svojimi interesi, ki so usmerjeni k napačnim idealom, nam neprestano meša štrene in krade energijo. Ego popolnoma obmolknjene, ker je nesposoben, recimo, dojeti, kaj se trenutno dogaja, rojstvo otroka. In takrat, ko pride do mrka ega, ko pride praznina, v tistih trenutkih smo lahko srečni. In veste, kdaj se še zgodi to paradoksalno? Pri spolnem odnosu, ko doživimo orgazem, um umrkne. Ego se mora umakniti takrat. Glava se sprazni in doživimo za hip eno tako stanje brez misli. Smo v sedanjem trenutku. Človek je ujetnik lastnega ega. Imamo ustekleničen um, zato ker je ego tako močan, da nas je zapelo v programe, iz katerih ne znamo priti. Če želimo doseči napredek, moramo se soočiti s svojim egom, ga prepoznati, njegove mehanizme razkrinkati in se osvoboditi tega. Jaz sem pred 15 leti, še kaj več, dobil v roke eno tenko knjižico, v kateri je pisalo, da seks, kakršen ga poznamo ljudje, je nekaj popolnoma zgrešenega. No in tam je bil namik samo tem,
da spolnost, kakršna bi bila človeku prava, naravna, ni zdaj neko silno mehanično gibanje, ki ne bi človeka pripeljalo do vrhunca, ampak gre tukaj za nežen stik dveh teles, ko je gibanje samo toliko, da se vzdržuje erekcija, da se vzdržuje dober stik med obema telesoma, večinoma gre pa tukaj za psihozo prežemanja partnerjev, se pravi, da se čutita kot eno telo, da se njuni duši zlijeta, da je ta skupna energija, skupni spolni ogenj pretaka skozi njim in ga občutita in usmerjata v neke cilje, ki jih želita izkoristiti. Brezmadežno spočetje je spočetje, ko se ne porabi, ne vem kakšna količina semenskega materiala, ampak ena semenčica, ki jo duhovne sile vodijo, da pride do jajčica, seveda to izbrana semenčica, ki ima posebne lastnosti in pride do oploditve. In takšni otroci imajo posebne lastnosti, so izredno inteligentni, izredno zdravi, skratka, posebne vrste otroci. Veliki ljudje v zgodovini so tudi dostkrat brez materne spočetje, ker so starši vedeli, kako uporabljati svojo spolnost, kaj se seksom da nekaj. Če želite vitalnost do pozne starosti, pa do nepredstavljive starosti, ne? Spolni odnos je orodje za vse. Spolnost, ki se zaveda, da je naša vitalna energija tisto orodje, ki ga sploh ne znamo uporabljati. Če ga pravilno izkoristimo, bo pa ustvarjalo čudeže. Kar vemo o spolnosti, ki pravzaprav mora pozabiti, ker je tako lažna ta predstava o tem, kaj spolnost je, da je razlog za prakso, ki je škodljiva za nas. Ko razumemo, kaj človek pravzaprav človek je in kakšna fantastična možnost se nam odpira za pravilno izkoriščanje naše vitalne energije, spolnem odnosu, takrat lahko življenje postane popolnoma nekaj drugega. In še posebej pomembno je, da svoje otroke, ki so na pravi tega, da bodo zašli v slepe ulice, tudi v spolnosti, opozorite, preberi si knjigo, pouči se, upahni, sad je v grobem razložite svojim otrokom. Kaj spolnost sploh je? Ne neha razmetavati svojo vitalnost za cilje, ki so mu škodo. Ampak mi pomagajte, da se bo naučil uporabljati svojo energijo za svoj in partnerjo napredek in ostane. Torej, zelo veliko je bilo povedanega. Naj pa naše druženje zaključim z gostovimi besedami in sicer. Hvala, da ste se mi pridružili v procesu medsebojnega bogatenja. Ni pomembno, ali soglašate z mojimi razmišljanji. Pomembno je, da širimo obzorja duha in zavest z novimi spoznanji, v katerih je več svetlobe in ljubezni. S tem zaključujemo naš uradni del, vabljeni pa, da gostu zastavite še kakšno vprašanje.